Evo, tole pa umetnost kurjenja, Janko style. Takole pa Janko krompir peče. Da ima na eni polovici ogen, na drugi polovici pa požarjati. Takole čez deva, glavnem chief of the kuhne pod milim nebom. Lepo na ogni. Tole bo pire. Dele pa še nasrne. Pa bo pa verjetno spečenka. A ja sem pa srna moja kasneje, danes ne bo srna, danes bomo šli izgledati kar na krompirji spati. Glavnem, Janko, ti pa imaš krompir, veš? Evo, zdaj pa cajde, na kjera stran sem že dal najmanjšo, je tale. Ali je tale? Dal pa najmanjšo ven. Ja, ga že čutim, da je lepo mija. Evo. Tole bo odlično. Dam še enega kar ven, najbolj, jel? Ga že čutim, da je tako mijak. Da bo to prva enega. Evo, to je bilo zima in krompirja iz Žerjavce, tole je pa njami. No, glavne, zdaj bomo dali pa tole na razen. Pa da bomo razrezali. Imamo pa ta pravi kuhinsk nož za take stvari, ker imamo prav iz mamne kuhne, tako da to mama da za na taborjenje, takole za razrezat krompir na takle kuhinsk nož. Imamo. Ne. To vidiš. No, zdaj pa da vidimo. Evo, tukaj najboljš pepjočke, evo, zdaj pa je tista zahrustana skorica. Okrog. Ta pa še gleda še boljš. Evo, ja. Pa zdaj to. No, evo, tukaj je pa najboljša pečena jabka na sveti. Takole, pripravljena za razrezat. Zdaj gre v obdelavo. Kako bo dobra. Evo, tukaj se pa že ohladi. V glavnem, tale jabka bo super. No, evo. Zdaj pa čas za spanje. Takole. Janko se že greje, tlele malo. Pa v krtovo deželo. Takole.